Doktorica veterinarske medicine Iris Selan z veterinarske ambulante 300 Kosmatih nam bo danes povedala nekaj več o negi in čiščenju pasjih in mačjih zobkov. Tudi pri nas imamo doma, kot vidite tule na mizici, prav vse, kar rabimo za nego Haninih in Lotkinih zobkov. Zobno ščetko in pasto, na prsnik za čiščenje zob pa robčke in gel in seveda zobne žvečke, ki jih prav obe radi grizeta. Naši psi in mački se rodijo škrbasti, tako kot mi. Vendar imajo že pri 2 mesecih popolno mlečno zobovje, ki pa ga nekje v obdobju med 4. in 6. mesecem začnejo zamenjevati za stalne zobe. Nekje pri 8. mesecih potem veterinari prekontroliramo, kakšni so ti zobi, kakšen je ugriz, če je morda ostal še kakšen mlečen zob. In sicer, če je ostal, ga je potrebno tudi odstraniti, tako kot pri nas. Popolno stalno zobovje je pri psih število 42 in pri mačkih 30. Za te zobe je treba potem seveda skrbeti in jih negovati, tako kot mi čistimo svoje. Mi veterinarji naročimo lastnikom, naj bi se to dogajalo vsak dan, vendar vemo, da smo lastniki velikokrat zasedeni, velikokrat površni, tako da večkrat počešemo psa zagotovo, kot pa mu počistimo zobe. Idealno je, če se z nego začnejo ukvarjati že vzreditelji v leglu. To pomeni, da si vzamejo čas tako za mačje, kot tudi za pasje leglo in že navadijo mladiča, da se nekaj dogaja okrog gobčka. Najlažje je, če potem to postane kot del igre, kot del nekega vsakodnevnega postopka, ki živalim ne predstavlja nobenega stresa. Načeloma poskusimo tako, da recimo približno minuto, pol minute samo božamo gobček, poskusimo kot da ga masiramo, se ga dotaknemo, pogledamo, potem privzdignemo dlesen, naprej, nazaj, tako da živalim to postane popolnoma samo po sebi umevni del nege, tako kot recimo nega tačk, nega kožuha, nega ušes, saj jim to predstavlja potem del vsakodnevnega programa, ki je enostavno vključen v delovni ritem njihovega lastnika. Zagotovo so tu mački bolj prefrigani in je delo z njimi nekoliko težje kot pa s psi. Zato toliko bolj poudarjamo, da je pri mačkih potrebno biti bolj ustrajen, bolj dosleden s svojim časom in nikakor ne popustiti, če žival pobegne, če kaže nekje odklonilen odnos, ne je voljo, odmika glavo, skratka nakazuje, da tega postopka pač ne bi želela imeti. Tisto, česar ne uspejo vzreditelji, potem seveda nadaljujemo lastniki. Najbolje je, da poskusimo že s čiščenjem mlečnih zob, čeprav dobro vemo, da se bodo zamenjali za stalne, vendar je to pač del nekega posega, na katerega se pes navadi. Nikakor naj ne bo to neka nadloga, čeprav so psi ob tem časih nemirni, pobegnejo, zmigajo z glavo, bi se radi igrali ar kakoli. Zato seveda tega ne počnemo zjutraj, ko so polni energije, ali zvečer, ko imajo nekateri še kakšne zaključne kroge, ki bi jih naredili pred spanjem. Naredimo to kot del igre, procedura dejansko ni tako zelo dolga, da bi nam vzela veliko časa. Na voljo imamo več pripomočkov. Lahko so to zobne krtačke, lahko so to naprstniki, lahko so to že blazinice, ki so navlaženi sredstvi za čiščenje. Lahko so to tudi posebne žvečilke, s katerimi se psi ukvarjajo. Tudi veliko igrač je že oblikovanih tako, da naredijo psu oziroma tudi mačko nekoliko več dela in si s tem drgnejo dlesni, počistijo zobe in odstranijo vsaj delno zobne obloge. Čeprav vemo, da tisto, kar mi vložimo svojega dela in svojega časa, ne more nadomestiti nobena igrača. Nega ustne votline je potrebna predvsem zato, ker nas na to opozori zdravstveno stanje naše živali. Najprej zavohamo slab zobni zadah, ustni zadah, ki ga moramo seveda ločiti od tega, ali gre za težave z zobmi ali morda težave s prebavili. Prva stvar, ki nam je neprijetna, je zagotovo zato, ker današnji hišni ljubljenci večinoma časa preživijo z nami, spijo z nami, so z nami na kavču, se polupčkamo, se pocrklamo in zagotovo slab zadah ni nekaj simpatičnega, kar bi nam ne bilo nevšečno. A ne?
Predstavniki kosmatincev so seveda zelo različni. Manjši, ko so, več težav jih imajo. Morda tudi zato, ker jih nekoliko več prihranimo pri tem, da jim ne dajemo toliko stvari za žvečenje. Pa je to popolnoma odveč. Tudi oni imajo zobe, tudi oni jih znajo uporabljati in seveda znajo žvečiti in gristi, čeprav veliko krat lastniki mislijo, da je treba tudi vse brikete nadrobiti, jih narediti namočene, pa vendar vemo, da imajo zobe, ki jih znajo uporabljati. Glede na to, da je to poseg, ki ga opravljamo vsak dan, si ga naredimo takega, da je tudi nam čim manj odveč. Vemo, da zobna nehigiena pomeni seveda slabo zdravstveno stanje za našega hišnega ljubljenca. Poleg zadaha, ki ga najprej opazimo, vidimo pordelo dlesen, vidimo obložene zobe, zobi niso več tako zelo lepi beli, kot bi morali biti, postanejo vedno bolj rumenkasti. To so zobne obloge, ki so na začetku še mehke, če pa jih zanemarimo in ne odstranimo pravočasno, pa dobimo dejansko pravi zobni kamen, to so naslage kalcija, ki ga je dejansko potrebno odpraviti potem pri veterinarju, saj smo sami lastniki s tem že nemočni. Pride do vnetja dlesni, česar še pri njej ne opazimo, vidimo, da ima že pordele, rahlo, ima porumenele zobe, celo dva zoba sva že namenili očitno zobni miški, ki za naju ni prinesla ničesar, zato ker nisva bili dovolj pridni pri čiščenju zob. Namreč zobje, ki so obloženi z zobnim kamnom, niso več tako stabilni v dlesni, postanejo majavi in seveda izpadejo sami od sebe, oziroma jih moramo odstraniti veterinarji ob samem postopku čiščenja zob zato, ker je samo še kamen tisti, ki drži naše zobe v dlesni. Poleg gingivitisa, to se pravi vnetja dlesni, stomatitisa, vnetja ustne votline, je zagotovo najbolj zoprno obolenje parodontalna bolezen, ki je nevšečna tako pri nas ljudeh kot tudi pri živalih, saj to pomeni bolečino, majavo zob in tudi izpadlo zob. Zato seveda vsem lastnikom polagamo na srce, da so čim bolj vestni pri tem, da čistijo redno, čim bolj pogosto. Moramo pa opozoriti, da lahko uporabljajo tudi krtačke, ki jih uporabljamo za ljudi, nikakor pa ne smejo uporabljati človeške zobne paste, saj jih naši hišni ljubljenci ne znajo izpljuniti, ampak tako pasto pojedo, kar pomeni, da si lahko posledično nakopljemo nepotrebne prebavne želočne težave, ki si jih seveda ne želimo.